peticije bomo dali na razpolago tudi vam. Imamo pritisnjene verzije, to peticijo pa ni problem. Vam predamo in izdamo tudi število 5 minut, še samo podatke. Dobro, se tega ne moš. Tako da. Pa če, kaj staje, ja. Jaz bi vas vsemkrat še pozdravil v svojem imenu in v imenu civilne inicijative za ohranitev vrednosti vinogradov in vinogradništva vrednosti Gorica. Posebej bi pozdravil gospoda župana, ki si je vzel toliko časa in nas prejel, in ostale iz občine, iz občinske uprave in tudi vse prisotne medije. Mi smo se odločili za to zbiranje peticije in smo vam prinesli v dveh izvodih, in sicer eno za občinski svet, eno pa za vas, za vaše potrebe, za občino Lendava. In sicer vsebina te peticije je sledeča. V vsakem je seznam podpisnikov te peticije in sicer 63 strani z 1200 podpisniki s prvopodpisanim gospodom Jožefom Krampačom. In priložili smo še tudi en izvod, torej omenjene vsebine peticije, obvestilo lastnikom nenaseljenih objektov od Ekopark Deolo Lendava, odlok o zbiranju in prevozu komunalnih odpadkov na območju občine Lendava. Torej, to imamo v dveh izvodih. Originali so pa pravzaprav tem za občino Lendava, kopije so pa za občinski svet. S tem, da smo pa, mislim, da teden dni prej, odnosno 10 dni prej, pa smo poslali občinskemu svetu tudi priporočeno pošto vsebino te peticije. Zato jaz, meni drugo ne preostane, da vam izračim to peticijo. Hkrati pa ne smem pozabiti, dobro, to je še tudi za občinski svet, ne? Ne smem pozabiti pa ene stvari, da bi se v prvi vrsti zahvalil vsem našim vinogradnikom in vsi, ki podpirajo nas vinogradnike, jer so povezani z vinogradništvom, pa so nas podpirali v tej zadevi in podpisali to peticijo, da se njim zahvalim, ampak zahvaliti se pa moram tudi občini Lendava. Torej, občinski upravi, ki je točno, danes je 20. točno 20. januarja je tudi nas poklicala, smo se sestali in smo se dogovorili, kako peljati te zadeve dalje. Zato smo tudi obljubili, da bomo prvo peticijo pa vse in vsebino predali na občino in potem bo še dostopno tudi za ostale medije in bo tudi kot dokument javnega značaja dostopen za vse ostale. Hvala lepa. Hvala lepa, ne. Jaz izvolim. Jaz tudi zahvaljujem, da smo imeli čas, da se zatem za peticijo seznanimo že prej. Seveda tudi to, da smo spostavili korekten kontakt in mislim, da bo tudi v nadaljevanju, v sodelovanju skušali najti najboljšo rešitev. Seveda bo nas 22. torej v sredo seznanil občinski svet za peticijo, za vsebino peticije. Po drugi strani pa si bomo morali vzeti nekaj časa, da pripravimo odločitev. Sicer jasna odločitva občinskega sveta ne more vplivati, direktno niti ne morem glasovati, vendar bo moj predlog, da se tiste točke, ki se nanašajo predvsem na komunalni del, v Grčevnatem delu, da se umaknejo za teden dva ali tri in da v tem času skupaj pripravimo najustreznejše rešitve, kajti zadeve niso posebno enostavne. To, kar jaz pozdravljam v peticiji, je to, da se zavzemate tudi za komunalni red,
kajti vaša pobuda, da naj se okrepi inšpekcijski nadzor nad dopuščenimi vinogradi, pa tudi nad izvajanjem komunalnega reda, izpusti fekali in tak naprej, je tudi zadeva, ki jo jaz zagovarjam. Seveda v enem delu se bomo težko strinjali, da ceste niso urejene, kajti mislim, da v Gričevnem tem delu imamo zelo dobro urejene ceste. Seveda pa je možno, da je kakšen odsek, ki ga je treba in zato bi se bomo posebej v tem našem dialogu pa kontaktu potrudili, da pridemo točno do evidentiranja tistih odsekov ali mogoče kakšne mikrolokacije, na katero to mislite. Generalno pa mislim, da so ceste dobro urejene. In seveda kar bo pa največji kamen spotikanj, kjer bomo morali veliko modrosti v oboji vložiti, to je pa to, kako ravnati z komunalnimi odpadki v Gričevnatem delu. Kajti verjetno teorija, da odpadkov njih ne drži, kako z njimi ravnati, seveda so neki primeri dobri praks. Jaz mislim, da bomo tu v dialogu, ali pa upam, da bomo v dialogu naše neustreznaše rešitve in vas tudi pozivam, pa vas bomo povabili tudi na odbor za okoljske zadeve, ki je ponavadi tudi potem pripravljena seja občinskega sveta. Tako da hvala za pobude in jaz osebno sem potrudil, da bomo skupaj našli optimalne rešitve. Torej, jaz sem pozdravil pobudo, da se v Gričevnatem delu Lendave napravi, bom rekel, še bolj dosleden komunalni red in sem vesel, da se podpisniki peticije niso osredotočili samo na to, da se ne bi neke storitve plačevale, predvsem zbiranje pa odvoz odpadkov za lastnike objektov, ampak tudi na to, da bi izgled v Gričevnatem delu še izboljšal, da bi komunalni red še bolj spoštovali. To je pravzaprav dobro izhodišče za to, da zbližamo stališča. Sedaj v tem razgovoru smo pravzaprav prišli od tega, da ta stališča biti niso nekako vsak na svojem bregu in vsaj, kar se mene tiče, in prepričan sem, da bomo sodelovanje z ustreznimi odbori in občinskim svetom, ki pravzaprav sprejema ta komunalni red, da se bo našla optimalna rešitev. Sedaj pa se treba zavedati, da si mi želimo razvoja turizma, da pravzaprav to poteka in da komunalni red je seveda za tem zelo, zelo povezan. Vesel sem tudi, da predstavniki podpisnikov peticije to razumejo in da so pripravljeni sodelovati. Peticija, ta peticija je, pravzaprav gre za peticijo za ukinitev zbiranja odpadkov, kar se tiče prevoza in zbiranja odpadkov z od nenaseljenih objektov, to je vinskih kleti, počitniških hiš, zidanic, na Gričevnatem območju občine Lendava. Koliko podpisov, v kolikem času ste izbrali in kdo so podpisniki? Mi smo v približno nekaj več kot mesec dni zbrali torej točno 1200 podpisov in s prvo podpisanjem je 1201 podpis. To smo zbirali v zimskem času, pri minus 10, minus 15, tako da še imajo toliko večjo težo. Kaj zdaj pričakujete, v kolikem času? V kolikem času pričakujemo? Mi smo se dogovorili tudi, da bomo sodelovali in skupaj z občino reševali to problematiko odvoza teh odpadkov in mislim pa tudi ureditev javne infrastrukture. Saj predvsem, kar se tiče jarkov, odnosno hudurniških jarkov, je tudi problem v tem Gričevnatem območju. Pa še mogoče ta plazišča, da bomo skupaj tudi se sestali in po najboljši možni meri, torej po dogovoru in sodelovanju uredili, pa tudi kje so te kritične točke, odnosno ta plazišča, odnosno slabe ceste, da bomo potem to povedali občini in skupaj bomo potem, bo občina probala to javno infrastrukturo čim bolj urediti in spostaviti. Če še eno vprašanje v zvezi s smetmi, vendarle vas bolj moti to, da bodo smeti sploh pobirali ali pa višina prispevka, ki bi morali plačevati? Ne, nas je predvsem motilo to, da smo, kar se tiče tega, je to bil nesorazmerni ukrep. Bilo je preveč teh vreč, 16 vreč in pa tudi ni bil isti ukrep za občane občine Lendava in pa za občane drugih občin. Torej, za občane občine Lendava je bil ukrep približno 8 vreč pa 20 evrov, za naše druge občane pa 40 evrov in
16 vreč. Torej, ni bil sorazmerni ukrep, ne, isti. Ampak, če bi bil sorazmerni ukrep, kako bi potem tudi mi ne bi zbirali te peticije, ne bi bil ljudje pravzaprav nas angažirali, da gremo v zbiranje peticije. Tako vi zahtevate, da za vse enako? Naj bo za vse enako in pa neki sorazmerni ukrepi in potem mislim, da je, bo za vse dobro, tako za občino, tako za nas iz civilne inicijative. Lendavski občani so tudi podpisovali peticijo, se pravi občani občine Lendava, lastniki vinogradov, ali so se pridružili podpisu peticije? Tako, podpisovali so jo tudi občani občine Lendava, normalno, od vseh vasi, tudi iz tega grčevnatega območja in pa tudi v drugih občinah, predvsem tisti, ki imajo vinograde v Lendavske, odnosno na tem grčevnatem območju občine Lendava, pa tudi vsi tisti, ki nas podpirajo v teh prizadevanjih za ohranitev, odnosno da se trudimo in obdelujemo te vinograde v, in bo s tem ohranjamo to krajino, da bo lepša in mislim, da je to tudi za občino vredno, da ni nič slabe. Mi smo bili v desetničnič na občin Lendava, mi smo predali peticijo o tem izvajanju javne gospodarske službe z vaše firme Eko Park Lendava za te za ukinitev, pravzaprav za te nenaseljene objekte, to so vikendice, vinske kleti in podobno, v občini Lendava. Mi smo tam predali tudi podpise za občinski svet in za občino Lendava, torej 1200 podpisov vinogradnikov in vsi tisti, ki nas podpirajo v tej zadevi. Mi imam pa potem vsebino te peticije, tam smo tudi predali vsebino in pa podpisnike, vam pa predajamo pravzaprav samo vsebino te peticije, da boste seznanjeni, za kaj se gre. Enostavno tudi vam prepredajamo to peticijo, to je vsebina ta peticije in boste, da boste vi seznanjeni tudi z to zadevo. Gledajte, jaz kot predstavnik izvajalca sem vedno vesel in smatram za dobrodošlo vso dobronamerno kritiko in tudi vse dobronamerne predloge. Tako da, kot sem že rekel, kakšna bo odločitev občinskega sveta, tistega se bo, oziroma se tistega se mora izvajalec držati in se bomo tistega tudi držati. Predvsem smo vam to govorimo zaradi tega, ker nekatere izjave v tej smeri so šle v drugačno smer, enostavno v to smer, da mi, vinogradniki, ki se trudimo obdelovati to krajino, odnosno te vinograde, odlagamo smeti v ekološke otoke. Mi v tej peticiji ne samo, da zahtevamo ukinitev te javne gospodarske službe, ampak zahtevamo tudi, da se namestijo koši, ampak ne, da bi mi odlagali, ampak tisti sprehajalci in turisti, ki se sprehajajo iz pač po teh naših poteh, da bodo imeli kam odložiti. Moram vam pa povedati, da mi enostavno hodimo obdelovati te vinograde, ne pa, da bi tam ustvarjali nekaj odpadke in kampirali in pa počitnikovali. Hvala lepa. Ne, kot sem že rekel, v sredo bo odločitev, tam bom jaz tudi svoje mnenje o tem povedal. Sam sem bil tudi nekoč vinogradnik, tako da problematiko koliko toliko poznam.